Dobrodošli nazaj. Novi epizodi danes lahko že postanejo prvaki in to pomeni že 18. marec je lahko datum, ko si Mura zagotovi naslov prvaka. Do konca imamo namreč 8 tekem. Naša tekma danes bo proti Kopru ter potem še ena reprezentančna v tej epizodi. Maribor pa mora do konca prvenstva zmagati prav vse tekme, mi pa ne smemo zmagati niti ene. Zadeva je taka. Maribor igra v gosteh proti Olimpiji, glede to, da se Olimpija bori za Evropo in bo res tekmo pomenila precej. In kolikor Maribor tekmo izgubi ali igra izenačeno, mi pa zmagamo, smo mi že prvaki. Tako da, dajmo se kar posvetiti temu, pa bomo potem pogledali tekme za nazaj, kako in kaj, ki so bile od prejšnje epizode. Dajmo, pejmo po naslov. Glede na to, da smo prejšnjo tekmo proti Fužinarju igrali 3 dni nazaj, kar nekaj trojnih nog, tako da je tudi nekaj menjav v sami postavi. Tako da v golu še vedno Anžekovič, on ne potrebuje toliko pauza, potem pa na levi Šturam, na desni Rom, potem pa Zaletel ter Gorenc v sredini, Guerrero, defensivni vezist, Tolič, Tomek na sredini, na levi, Niko Janković na desni, Kajci pa ter napado, Terry Ambrovski se je vrnil po poškodbi. Žal je Žan Celar otrujen in potrebuje malce pauze, tako da mislim, da si zasluži tudi on, ki še tekmo premora, potem Tamar Svetlin danes prvič spet v postavi, tokrat na klopi, da se kasneje vklopi v igro, da se vrne in spet poskrbi za dobre igre, ki jih je že kazal pred njegovo poškodbo, ker vidite kar 2-6 menjav napram prejšnji tekmi, ampak verjamem, da tudi to tekmo lahko dobimo brez večjih težav, oziroma ne bi smel biti nekih težav, tako to sem hotel, no. Še zmer smo kot ekipa dobri, imamo dobro formo, še vedno smo nepremagani, tako da bi si zaslužili, da to zmagamo. In to igramo celo na domačem stadionu, se pravi v Celju trenutno. Medtem poteka tudi svojih 5 tekem, še posebej bomo pa spremljali tekmo tukaj Olimpija Maribor, ne? Ker gre večni derbi lahko odloči to prvenstvo, s tem, da Olimpija prepreči Mariboru možnost naslova. In če si kdo želi, da bi to dosegal, verjamem, da so to Ljubljančani. V prvih 15 minutah nekaj strelov že z naše strani, ni pa bilo nič highlightov, ni bilo nič golov, tako da Rom prvi rumeni karton, to je to, kar se zaenkrat zgodilo. Pa še vedno nič, jaz sem res že mislil, da bo karkoli kakšen highlight. Cel polčas nič. Prvi highlight, evo, Šturam izvaja prosti strel z desne strani proti Zaletelu in Žan Zaletel. Zadetek z glavo in to je 1-0 za Muro. 1-0 in lep. Lep korak proti naslovu. Kolikor Maribor ne zadane gola, ja, ne bo nič iz naslova, ne, sem sam. Tako ne bo bod moralni, mi smo že zmagali, ampak treba še teoretične možnosti zadovoljiti, ne. Pa da dobimo res pokal. Mi se ga lahko dvignemo že danes. Tako je to. Imeli smo cel highlight. En highlight. In ta je bil gol. Za prvo silo je, fanti, ampak znate še boljš. Dejmo. Sploh Thierry Ambrose v napadu se bi lahko malce bolj izkazal. Pa Tomek je malo slab rating v bistvu. 6-5 samo. Žal samo tok. 55 minuta. Dajmo, fanti. 2-0 bi rad. Res. Lušno bi bilo. 60 minuta čas za menjave. Rom na desni je trujen, pa karton. Gorenc bo šel na desno stran, na mesto njega v sredino obrambe. Matic Maruško. Oziroma ne, bo kar Stojinovič. Sigurno. Hočem zmago in zagotoviti naslov. Če sem že uporabil to epizodo za to, da dobimo naslov, bom šel na polno in pa na mesto Tomka v igro Tamar Svetlin. Mu dam še malo šanse, čeprav bo tudi potreben kmalo menjave. Na highlight, takole, Janković naprej proti Ambrosu, na desno stran proti Kaju Cipotu, Kaj v sredini, vendar je izgubil žogo. Zadnje čase Kaj ni ravno najboljši form. Mula Husenović je vzel žogo tamle na desni strani Gorencu, v sredino Ratnik strelja, vendar brani Anžekovič in kot za Koprčane. Skota Mlakar. V sredino vendar Luka Anžekovič prijel žogo brez večjih težav.
Žal, Ambros, nisi se še minuto izkazal, bom dal kar Andrijo Filipoviča namesto tebe. 70. minuta že teče, še vedno nič nič na srečanju med Olimpijo in Mariborom. In pa še čas za naši dve menjavi. Tudi Niko Jankovića danes ni izkazal, namesto njega gre v igro Bajde. Pa to je še kaj Cipot, Toman in Tolič sta utrujena. Koga bi pa še dal? Lahko dam Kozarja. Alen Kozar lahko igra namesto Toliča. Tako, to so še zadnje moje menjave. Tole bomo dali ignor, vem, da je meni karton, sej, nima problem, ga ne bo dobil, pa bo zadeva rešena. Maribor še vedno nič nič, mi pa 84 minuti še vedno vodimo 1-0. In lahko si pa, it's coming home, it's coming home, football's coming home. Kaj pa tam omeni Celje, pa nobenega tukaj strelca? Dva gola v sodnikovem podaljšku, se hecaš. O, Celje so si tudi naredili na umes in takole. Mura, zdaj že tretje leto zapored, če se ne motim, ne? Že tretje leto zapored proti pokalu. Se bi delekle dal čez, no, We are the champions, pa bo copyright claim, pa bo težave. In, ampak dajmo vseeno. Zmaga, takole. Janžekovič, ko izgleda kot kapeta na tej tekmi, dviguje pokal. In naši fantje se veselijo naslova. Suvereno, še vedno ne premagani, do konca prvenstva imamo še res lepo priložnost, da osvojimo prvenstvo brez poraza. In to je tudi moj cilj, kar se tiče prvenstva. Seveda ne smemo še pozabiti, še vedno igramo tudi v evropskem tekmovanju in pa v pokalu. Čestitke vsem. Zdaj pa najbolje, da se kar preusmerimo pozornost že na našo reprezentančno akcijo. Čakajo nas kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Seveda sem zadovoljen, da smo zmagali prvenstvo, ga se ti hecaš. Mislim, kakšno to vprašanje. Olimpija Maribor ostalo nič proti nič. Zdaj pa čaka nas tekma proti. No, dajmo, da pogledamo. Vem, da je Španija, ampak mislim, da je Španija na druga. Tako najprej proti Švedom v gosteh. Že imamo nekaj izkušenj s Švedi. Dvakrat smo izgubili z 2-1 v tekmah Lige narodov. Tako da bo težka naloga. Ampak upam, da se nam bo tokrat izcimilo kaj bolj kot samo poraz. Upam na kakšno točko, vsaj remi. Potem pa Špancem, proti Špancem te tekme. Ne bomo prenašali v tej epizodi, bom povedal potem v naslednjem, kako se nam je šlo. Zanimivo pa nas tukaj čaka takrat dve tekme proti Armencem, ena doma, ena v gosteh, ena za drugo. In to, da je to juniju, ko bi mi morali končati sezono, pa mislim, da bomo takrat kar to naredili svojo epizodo. To pa kasneje, seveda, ne. Zdaj leto to se vidimo na tekmi proti Švedom. Evo nas, najverjetneje kakšen Štokholm ali nekaj podobnega. Tekma proti Švedski, v gosteh. V golu, klasika, Jan Oblak. V obrambi, na levi Jure Balkovec, na desni Nejc Kubic, potem pa Aljaž Truna, Jon Stanković v sredini obrambe. Na sredini naše srce ekipe tvorijo Lovrić, Kurtić, Petrović. Na tekmih midfielder poziciji Iličić, potem pa napadu Jan Mlakar ter Andraž Porar. Zna biti zanimiva tekma, upam, da se nam obnese. Bo pa kar malce težko po moje, vseeno Švedi so nas do zdaj že premagali. Dvakrat v lanski sezoni v bistvu. Ali celo v tej. Tudi nekaj še v tej se mi zdi. Kar pogosto se s temi Švedi srečujemo, tako da ni mi všeč. Sploh zato, ker jih ne premagam, če bi jih premagovali, ni panike, ne. Tako pa ajde, začnemo še tole tekmo. Medtem, ko še jih, ko pač čakamo, da se tekma prične, evo ga. Lahko povem, da kar se tiče Mure, dosegli smo prvi podpis pogodbe z novim igralcem za novo sezono. Kdo je to? Če me spremljate na Instagramu, bi to že izvedeli, bi že videli. Zdaj pa sem nekaj tole štekam, a bom pauzo dal.
Pa dajem že naprej. Jaz mislim, da vi ne bi smeli nič opaziti. Jaz sem. No, jaz upam, da bo tole kaj hitreje delal. V glavnem, podpisal sem prvo pogodbo, če me spremljate na Instagramu, ste to že videli, koga sem se pisal med tem, pa je Jordan Larson že. Ena nič za Švedsko. Če peta minuta. Tekma se še začela, ni dobro, pa smo že fasel gol. Kaj bi mogel dati za obrambo zaletela, pa Stojinoviča, da pokaže Murina obramba, kako je treba tega. Še za ferskimi toki smo, pa spoh igrajo, ne? Dajmo, fantje, malo in kreči. Jih je treba spodbuditi. Struna, kaj the fuck je to bilo? Ok, oprostite za kletvico, ampak kaj za boga je naredil to? Gledal je žogo. Čak, to moram prav še enkrat. A lahko še enkrat, prosim, vidim. Struna, zraven njega. Falo je žogo, falo je ta model žogo, pa ti si je navaden, ne bom rekel nič. Teče igra dalje. Sam vem, da naslednjič ga ne bom vzel v ekipo. Oziroma naslednje tekme definitivno ne bo začel. Jaz se oproščam za tele prekinice, oziroma to prekinice. Posled struna, Larson ga je spet spustil mimo. Mislim, ok, zdaj pa to pa je. Prvo to, da šteka, drugo pa, kaj se dogaja. Kakšne so to zadeve, kaj se dogaja s struna? Larson je treba držati, no, so skos mrškal, taj marking pa spok ni videti tega. Oj, oj. To pa res nekaj ne štima. Struna, zelo bi, da ga bi zamenil že. Ne bom. Ja. Matic, dihaj. Ker če bo takole šlo, ne bomo prav dolgo ostali več na pač na krmilu slovenske reprezentance. No highlight, skubic, mlakar, pa spet zbijanje. Jebote struna. Jaz ne moram drugače, kada ko nam struna ti griš tako ven. Zamenil ga bo Žan zaletel. Temo pa samo še zamenjal Stankoviča in zaletela. Mislim, da je Stankovič vseeno malce boljši na ball playing defenderju. Ampak to, da te nekdo zamenja, pokdaj. Daj sem ga zamenil. 30 minut? Ni do 30 minut. 21 minut. Pa si šel ven. Lahko kar dalje že pospraviš. Nikdar več ne boš pršel k nam. Evo, zaletel pa izbija tako. Pa naši, dajmo, ker napadel Iličić. Mlakar, Kurtić. Kurtić, dobro, Iličić, Kurtić proti Mlakarju, Lovrić, naprej proti Mlakarju in Dalberg brani. Dajmo fanti kakšen gol, saj tok, da ne bo 4-0 lihno. Kurtić, Mlakar, pa spet izbijajo, dobra švedska obramba. Precej boljš, kar naša. Katastrofa. Ne moram verjeti, kaj se dogaja, kaj se je zgodil. A bi prišli 4 golih? Ok, prvi gol niti ne vem. Čak, to pa pravo uno, moram pogledati. Evo, prvem golu tudi struna kriv. Ja. Bil je zraven, ja, valjda. Zakaj si to naredil, Bumbar? 4-0, fantje. Oni so vsi zeleni, vi pa nič. Nekako pomaga to, da lahko na klubski ravni kakšnega Hrvata pripeljem. Pa kaj podobnega. Kle, ne morem kaj dosti narediti. Ajde, skažite se vsaj v drugem polčasu, ker Špance šteži verjamem, da jim bomo vzeli kakšno točko. Vodijo proti Armencem ena nič, to je to, ampak ok, mi pa 4-0. Dobar oblak, ajde. No, tudi ti nimaš nekih baš dobrih rejtingov. Ja, evo, kot Viktor Klesen, 5-0. Petarda, na zadnje je bilo vsaj 2-1. O, moj bog, polom. Španci 2-0 proti Armeniji. Pa nov highlight, če pred 60 minuto, ko pa ponovat menjam. Klesen, naprej proti Larsenu. Ampak evo, že tali bi zraven. Je bi Goren Stankovič zraven. Kolševski, Kvalson. Žan, to tebe, takole bi jim preletel, brez težav. Alohraj predamo, kad je 3-0.
No highlight piše, kaj je Lovrič, Šporar, pa neč ne bo iz tega. Pičo ga prenaša Hiličič, na desno Skubic, Lovrič, Mlakar, Šporar. E, gol, dober, 6-1, saj gol smo dali, ščastni zadetek. Cancel, čak sem tako, da začnejo, da vidim, kako se rejtingi spremenijo, če je kaj boljš. Ampak Hiličič je zmer tudi se slabo. Tudi Josi, pa ne bom več dal klicu v reprezentanco zgleda. Jelšnik je bil tukaj, ne, ker Verbiča damo. Verbič je kao boljši igralec tukaj. To, koliko imam še eno manjavo, samo po mojem. Ja, tako da, bo počakala še malo. Enkrat pa Verbič noter na mesto Iličiča. Oh, to bo tudi težko potem, če se bo kaj izenačene kakšne točke za drugo mesto, tretji, kaj se in to bo potem tale gol razlika problematična. Ampak to je ta Football Manager, to sta dve skrajnosti, najprej ena ful, uno, zmagamo ligo, ki traja do maja, ampak jo že v začetku marca zmagamo s 20 pikami razlike. Pa priješ pa na reprezentančno akcijo pa zgubila 6-1 proti Švedom. Proti freaking Švedom. Še zadnja menjava, menil bom Petroviča, namest njega gre v igro. Kdo? Kdo si zaslušal teh? Klinc, ti mi Jelšnik ne gre. Pardon. Vse to dobra pozicija zate je. Naj bo, naj se izkaže ti mi. Igralec Olimpije. Mogoče ga bi pa tudi jaz podpisal, sam jaz sem kar nekaj že igralcev na sredini, ne smem pretiravati. Ne vem, koliko jim pa poteče lih pogodba. Ja, gledam že za naprej, ampak Mlakar. Ne, offside, valjda je bil offside. Zakaj bi mi zadel kaj normalno? Oh, ja. 89 minuta na highlight, Balkovec, Špora razbijajo Švedi, Kurtič, Jošnik Balkovec, Šporar spet. Takole Lovrič, na levo stran Balkovec, v sredino, Mlakar zadeva. Ok, šteje, ta je šteje, 6-2, vsaj 4 goli so stran še, ki jih je zasral Sruna. Tok prehiter fašaš ti gole, jo, 6-2. Struna, kar zdaj te bom že ven poslal, stari moj. Del če tega, da bi zadovoljen z rezultatom, kaj naj rečem drugega? Ali ne bom zadovoljen? 6-2 smo zgubili. 6-2. Ok, Armenci so 5-0 zgleda. Ja. So se pol razpištolali malo v Španci v drugem polčasu. Ampak, o moj bog. Komod ni tretji, če bo tkole. Kaj me boste vprašali? Slabo smo igrali. Ja, kako naj Žana Celarja dam v igro, če nimam to si menjal, ne? Ja, Jordan je bil dober, Larson, zadev je 3-kat ali 4-kat. Čak, zdaj jaz grem kar direkt squad. Takole, Aljaž Struna, remove from Slovenija squad. Zakaj ga ne moram ven brč? No, glavno igral ne bo. Zdaj Stojinovič za začetek. To je pa to, kar bom menil. Ok. Matic, dihaj. Čakam še tekmo proč Španiji, ampak tega žal ne bomo videli v tej epizodi. Boste videli to kdaj kasneje. Zdaj pa... A ja, če sem... Tega še nismo pogledali, kako je Mura igrala do zdaj, a ne? Od prejšnje epizode, da vidimo, kje smo. Igrali smo tole. Sint-Truidens in smo zmagali 4-1, potem pa Maribor Nafta 1-1, tukaj se je bilo kar malo težav, da nismo prišli ven kot poraženci, smo se kar matrali, ne? Mislim, da pred Mariboru so oni izenačali se s penala, tu pred Nafti so pa oni kar povedali in me je kar malo stisnili, da me novali domoteli prekmurski rivali mi vzeli nepremagljivo sezono. In pa bravo 2-1, Fužinar 4-0 in Koper 1-0, pa smo že videli. Kmalo nas čaka tekma proč Parti, pa potem Alumini pokali in to. Ampak do takrat pa
to ni vaša stvar, da se sekirate, se bom jaz malce več, sploh stej po tej tekmi Švedsko. No, gledam, za danes to, se vidimo znova, jaz upam da jutri. Lep dan, adijo, čau.